ogromna vrst strun obstaja za različne vrste kitar. Recimo, jaz osebno uporabljam različne strune, recimo od Savareza klasiko, Dadario, Labela, recimo za akustiko, recimo uporabljam od Elixir, Dadario, razne vrste, potem elektrika od Ernie Ball, Dadaria, Elixir isto, recimo za narodno zabavno muziko, blazno dobre, ECG 25 ali Tomastik, v glavnem ogromno imate izbir strun, ampak pravila, komu bi se to v kakšne strune kle ni. Bistvo je, da vi spoznate, se pravi, ko strune montiramo na kitaro, kdaj smo jih montirali in koliko časa vam kakšne strune zdržijo, ker vsak kitarist ima različen pH faktor iz svojih prstov, iz rok in zaradi tega je življenjska doba strun lahko pri nekomu zelo dolga, pri nekomu pa ne. Pa tudi glede na to, na kakšen način uporablja, se pravi, je to za ritem, je to za solo, zaradi tega ni splošnega pravila, kaj bi vam jaz priporočil, v glavnem testirati morate, ogromno izbire je na trgu za različne, recimo Dadario stane 7-8 evrov, vrhunska struna za toliko malo denarja, recimo Gibson priporoča 7 dni po 2 ure na dan, če igraš so strune za nič, to pomeni po enem tednu bi mogli strune zamenjati, to praktično noben dela, ki bi bankrotirali, je pa zelo priporočljivo, da strune čistite, ko nehate igrati, ker vam recimo razna čistila, ki bomo potem tudi omenili, stopijo vaš pH ali pa kislino ali pa vlago na strunah in s tem podaljšate življenjsko dobo. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumite nekaj, dvomite v nekaj, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličite, ne vem, servis, trgovca, karkol, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.